Sue them. V bistvu je danes čista prvič, ko bomo nastopali, mislim, da v Sloveniji sigurno z dojenčki. Nosečnice žal niso prišle, čeprav so bile, je bil namen tako. So bile strašno tremo in so rekle naslednji. Tako? Ampak takrat bojo mamice z dojenčki. Tako da zdaj le bojo mamice z dojenčki. Najboljšo da pokažemo, pa boste videli, za kaj gre. Stereo. Moramo požarno vrata odpriti, pol pa gremo. Še malo pomagamo. Da malo tu, ja.